O, kako lepo presenečenje so mi pripravili. Gremo raziskovati skrivnosti Blejskega gradu. Kar za mano. A je kdo doma? Aha, Primož Trubar je torej leta 1561 prenočil na Blejskem gradu. Gremo torej v grajsko tiskarno. Na lepo. O, mlada dama, veliko veselje na čast manje, da smo prišla te reke na Blejski grad. Živja, pa sem vas vendarle najdla. Tako je, ja. Povejte mi, v kateri sobi je prenočil Primož Trubar njega dni? Premali je izkoriščen podatek, da je Primož Trubar bil na Blejskem gradu, da je dejansko bil tukaj in tudi maševal. Dejansko je imel pridigo na Blejskem gradu. Gospa Turjaška ga je postregla in seveda naslednji dan ga je grof Dutinštajnski pošel iskati in ga odpeljal na Grašino v Radovljico. Potem se pa odjahali skupaj na Brdo pri Kranu, od tam naprej pa v Ljubljano. No, Uroš, a že prštimo tole? Ja. Da naredimo tako tist, da bi vele, za kva se gre. Kar do konca, ja. Da vidimo, ko je ratalo. Ja. Bravo. Torej, kam drugam na lepše kot? Na bled.